Ε, τι μου εμπούχταρα. Να τις φέτσουν. Ναι, εμπούχτλα μου αντίρα. Πω, ουβόνι σπίτσι, ρεζία. Dobrodošli u Veseli žlici. Danes delava češko sladico, ki je zelo poznana tudi v Sloveniji, in sicer buhle. Prepovedala, ampak ja, buhle delava, tole so sestavine, s kjer bi bila... pred tvoj vod, zdaj pa bil ja, moj vod, veš. V redu, v redu. In kje začneva? Jaz hočem samo na začetku povedati. Ne. Ja. Ok. Da sem se buhlo ful bala, v smislu jih se lotiti narediti, zaradi tega, ker se mi zelo, da to je zelo taka kompleksna zadeva, ki ko izpeče se zelo ful dobro zgleda in se mi zelo, da bodo ful težka, težki. In potem je nekdo z več izkušnjami pokaže za kako se stvarim streže. In to ni bil Filip, seveda. Ugotovila, da to zelo, zelo enostaven recept za pripravi, da vzame zelo malo časa in to vam rada danes pokazala. Pa res so dobri. Teda, začnimo. Ja, kar začnimo. Ja. Potrebujemo eno posodo, v kateri bomo zmešali vse sestavine za testo. Gre v bistvu za kvašeno testo, ki bo potem vzhajalo. Ja? Ja. In potem, potem smo pa dodali sami buhtlo. Teda, kaj potrebujemo? Potrebujemo pol kile moke, pšenične ali pirine. Jaz bom danes vzela pirino belo moko. Lahko vzamete pšenično belo moko, čist po želji. Potrebujemo jo 500 gramov. Potem potrebujemo kvas pa mleko. Ful je fajn, če imate čas, da na začetku 2 deci pa pol mleka, torej 250 ml in 10 gramov suhega kvasa, da to skupaj zmešate. Žličko in pustite par minut, 5 minut, da se kvasovke fajn razvijajo in potem bomo to dali noter v testo. Ni pa to spet obvezno. Mislim, je pa obvezno, absolutno, da v recept, kot vedno, date veliko ljubezni, dobrih misli, ne? In teh stvari, za kar sem primarno zadolžen tukaj jaz, ker pač mi ti ne pustiš, da bi jaz tukaj ti pomagal in se učil kuhati, kot je primarna ideja v oddaji in kar lepo... A boš, no, zdaj, se to je res. V bistvu point oddaje, da si ti učiš kuhati, da ti bi se to zdaj prepustila. Ok, moko imaš noter. Ne, to je bil hec, znaš. Kvas bomo postila z mlekom, da se malo... ja, da se kvas ovka. ...razvijejo. Ja. Zdaj pa daš ti naprej nastale sestavine. Sol, eritritol. Eritritol bomo uporabljali namesto navadnega sladkorja. Bomo uporabljali eritritol, to je naravno sladilo brez kalorij. Tam ga imaš stehtan, gale. Ampak rekla si sol. Ja, tudi so, ampak vse nima veze. Tukaj v tole lukenco... Ta eritritol dam sem noter. In tako. Vse? Ja, 90 gramov eritritola. Okay. Lahko to pravi 90 gramov navadnega sladkorja. Potem imamo pa ščepec soli, oziroma pa nekaj pol žličke. Je pa tako kol po moki razpored. Potem potrebujemo eno jajčko. Vse sestavine, drugače najdete v spodi pod receptom, točne količine in lahko potem tudi sam sledite. Vse to? Ja, pač... Ja, ja, okrog, ja, ja, se to delam. Ja, narabiš čisto vse, ampak ja. Ja, zakaj se pa pol to... No, ja, zdaj pa ena jajčka, ker dajte to, odim si dober. Za lupino od brez. Dela se, da ne slišim. Čak, oboje, rumenjak in beljak. Ena jajčka. Ja, bi se skoraj šel... Ne, dej ven, no, celo jajco. Ja, no, pa če zdaj sam, če si me zmedla, ker si rekla brez lupine, jaz ponavad... Če ima veliko vitamina E, pa te, no, pustimo zdaj to. In kaj zdaj s tem? Seveda, da se norčuje, ne? Ja, kaj oni ne razumejo, da se ti norčuješ in nekaj, k... Da biš pa grozina ta e-maile, pa te zgražanja. Mislim, jaz sem zgrožena. Ona pa napiše samo se e-mail iz onega fake maila. Ok, zdaj pa potrebujemo 40 gramov olja. Taka sončničnega, jaz sem dala 40 gramov repičnega. Repičnega? To pojmi več, kaj bo je to repično olje? Pač olje, tako sončnično. Ampak kaj bomo je repič? Ja, odvisno, ali... A to je radično? Iz radiča? Repično. A kot repa? Ne, jaz to... Dajmo, zdaj pa 40 gramov masla. Maslo je na sobni temperaturi. Teda damo maslo, 40 gramov masla, 40 gramov olja, zdaj pa damo po želji. Ne. Ne? Ok, pardon. Po želji,
Tukaj je dekluknica bila, v katerega se dajo stvari noter in se ne obrača. Viljamo ga. Po želji lahko damo eno žličko ruma. Mi da ga ima seveda dala. Ga rabim. Potem, v življenju. Potem pa lahko dodamo še mali limonine lopince. To je bio limona, zdaj pa naribi limonino lopincu noter. A bi lahko mi se, prosim, jaz ne moram iti naprej. Kaj je repično olje? Ja. Kaj je pa sončnično olje? Iz sončnic. A vidiš. In kaj je repično? Ja, iz repice. Kaj pa je repica? Ja, pogugli. Reslina, tako kaj pa sončnica? Ja, sončnico sem že videl, ja, no, repice pa nisem videl. Veš kaj sem jaz videl, ful, da imajo veliko. Če greš se peleš iz Slovenije v Budimpešto, na Mađarske ima taka polja. Nastja, nisem še šel na Mađarsko, ker imava doma majhnega otroka in trenutno ne morava iti nikamo. Zakaj ne? To pa se mi ne zdi, to se mi pa, ne, zdaj se roba tukaj ustavi, to se mi pa zdi zelo pomembno. Zbojna stvar. Gledam to, da sem bila z otrokom v zadnjem letu, v petih različnih državah, se mi zdi, da je bil to zelo nesmiseln komentar in se mi moti me, da ljudi govorijo, da je težko potovati z otroci in kam ne zdi, kar ni res. In ti spoh tega ne smeš reči. Kam, koliko tega naribam? Razumem, Nastja. Res razumeš? Ne, ker... Še... Ja, še je malo na ribi. Jajce, maslo, šuš, olje, mleko, sol, limon, vse sva dala. Gleda sem pogledati, ker me tako zmedeš s temi tvojimi komentarji. Imam pa ene par. Oh! Na debeš stran. Res sem samo. V glavnem, to, potem pa tole, ko smo pustili mleko pa kvas, zdaj zlijemo na koncu noter. V sredino. In to je to. Zdaj pa tist del, ko je, če nimate doma aparata, ki vam zamesi. Mate pa Filipa. Mate, ne, absolutno ti ne boš tega mesil. Point je, da morate to zdaj res fajn zmesiti. Zamesiti 15 minut, da ste danes, ko se stojite, neč več ne prijemljajo med sabo, da sta taka kepa. Mi da tega ne bomo delala ročno, ker bo to naj mum naredil. Ampak... Kde? Mum. Mum. Ja, tako dolačeš? Ja, tak se imenuje, to so mumi. Ja. Mumi, tak, hišni pomočniki. Hišni pomočnik mum od Boša, ki nam bo, okay. Bo tole zamesil. Ne, mislim samo tako, da ne bo kdo zmejan, da je mum nek mogoče alžirc, ker tukaj nas skrivaj, pač ne, mum je mašina. Ne, ne. Mislim, pač povem, no, ker zgleda, da mum je lahko osebno ime bi bilo, recimo. Ja, ne se je. Mislim, od aparata. Mislim, da je osebnega pomočnika. Razumem, ja. Vglavnem, ja, tole bom dala mi da zamesiti. 15 minut drugač doma fajn zamesite, da se sestavine ne prijemljajo več na vaše roke oziroma podlago, da sta tako kepa. In potem date to počivati za vsaj en uro, še boljš dve, da mesto testo vzhaja. Teda tole bom dala zdaj tjele v skrambo v muma. Ja. Ne še ga prežgala, da ne bo zelo potalo. Vse ga tudi ne znam. Ampak v bistvu je, da sem jaz danes zjutraj oziroma včer po noč že naredil eno to verzijo testa in bova danes kar s tisto nadaljevala, da se lahko šov nemoteno nadaljuje. Zato prosim, če greš ti sam po umo, pa jim pokažeš, kaj sem pripravil. Jaz bom pa tole... No, vsi vemo, da ni Filip pripravil tega, ne? No, pa hitro. Ja, tukaj le imam. Ja, da bo se zvok slišal. Pojď, ja, jo, tukaj je testo, ki je zdaj vzhajalo eno dobro urco in bomo iz tega kar šli na glavni del, torej na izdelavo buhtlo. Torej, naredimo testo, ga zamesimo, pustimo, pustimo počivati uro do dve in potem naredimo buhtle. Seveda, pokazala ga bova. Lepo. To se je naraslo za ene trikrat. Tako zelo mehko čist je, zelo lepo. Torej, še že to na stran. Zdaj pa tako, imamo pa dva načina, kako mi naredimo buhtle. En način je, da testo pober. Tjavle, odloč, če še rabiva za naslednjo testo, pober. Če si rekla, pober. Na stran. Pober. Mila. Na tla je vrlo sebe. Zelo nesmiselno. Mila. Tja ide na pot, opet nazaj. Ja. Ok. Dva načina, kako naredite buhtle. En je, da v bistvu razvaljate testo, ga razrežete na 12 enakih delov. Drug način pa je, da dejansko si v bistvu testo, da ga nič ne razvaljate, ampak kar razdelite z rokami ali pa z nožem na 12 različnih delov. Čist poljubno, kaj vam je ljubše. Meni je boljš, da ga malo si razvaljam. Tako da jaz vam v bistvu zdaj razvaljala to testo čisto na hitro v en tak pravokotnik in potem ga razrezala na 12 enakih, približno enakih kosov.
Potem bomo nadevali te kose z poljubno mrmelado, v osnovi naj bi se uporabljala marelična, mi da bomo danes uporabljala malinino, seveda malinino mrmelado. Filip ni tako všeč z mrmelado, zato si je izbral čokoladno lešniko namaste, da bomo pol jih naredila z mrmelado, pol pa z čokoladno lešnikovim namazom. Ja? Mm-hmm. Daj mi sem tam serveto, da tule pobrišem. Ajde, Filip, hitro. Obe ali eno? Daj mi serveto, no. Evo. Drugače sem brez danes pripravil naste za te ene par vprašanj. Ko mi čakam. Ki so jih naši gledalci zastavili. Pač nek Filip počrtaj, kje se je nekaj izprašal. In sicer me zanima, zdaj glede na to, da smo, vsaj zdaj, ko je ta epizoda prvič ugledala luč sveta, da smo tam nekje februarja, sem slišal, da v bistvu odhajate, del malince, da odhaja v Ameriko, je to res? Ja, res je, čez par dni. Čez par dni, In zdaj, recimo tukaj me zanima, ne? Ja. Koliko skrbi, ne, kot mama, 14-15 mesečnega otroka, koliko skrbi imaš glede tega, kako bom jaz se odrezal? Veliko, veliko skrbi. En teden ne bo. Mislim, v bistvu, pa sej, jaz vem, da skrbelo bi me, če bi vedela, da boš ti res sam en teden z otrokom. Ne? Mm-hmm. Tako pa vem, da boš sam na poklicu ali tvoja mamo, ali ati, ali moja mamo, ali nekoga, da ti bo pomagal in posledno jaz malo bolj pomirjena. Ja, ne? Ok, ampak kaj te v resnici skrbi? Povej mi več. Mislim, aj kakšna možnost, da se premisliš in ne greš na letalo? Ne. Ne? Ne, ni te možnosti, absolutno ni, ker se zelo veselim Amerike. Okay. V bistvu me skrbi sam to, da bo otrok mene pogrešil. Ja, to. V bistvu me skrbi me zdaj, da boš ti kaj zasral, pa to, ker mislim, da navodila so dovolj jasna. Če prosim, veš, kako se me znamo. Ja, ampak let ne bom vedela, ne. To je res, ne boš, to, kar ja. Ne vidimo, ne boli. Ja, ne? Tako, ja. Zdaj, če ne bo spal, boji, tako boš ti trpel, ne jaz, ne. Tako da je v bistvu jedna skrb, ko je, da bo otrok preveč mene pogrešil. To. Jaz sem v mestnem času, zdaj tole. Ne, mislim, moje vprašanje je predvsem bilo, kako boš brez mene ti zdržala en ja, to. Ja, nisem razmišljala, da ne bo problema. Da je stanoš vzamem, ba, ne? Okay. Zdaj bom pa jaz tole testo razrezala na 12 približno enakih delov. V mestnem času, če imate pomočnika, kot ga imam jaz, lahko ta pomočnik namaže posodo, oziroma ta pekač, ali z maslom ali pa z oljem. Mi da smo dan z maslom, ker se mi da so taki malo bolj masleni, pol bolj ško z oljčkom. Rabite pekač velikosti tam 20x30 ali pa 15x30. Tudi je 15x30. Tako. Zdaj pa razreževa. Na 12 enakih podobnih kosov. Na 12, torej imamo več takle. To moraš imeti 6 na vsaki strani. Ja, vem, da jih moraš. Torej moraš 4 zareze narediti. Uprosti. Hvala, res si zelo... Ne, in to je tista stvar, ki bo Nastja pogrešala. Ona, jaz ne vem, kaj bo ona tam počela v Las Vegasu brez mene. Bo hotla kuhat, ne bo znala. Je rekla, če imate hišnega pomočnika, tam ga ne bo imela. Jaz ne vem, kaj bo ona počela. Ampak se bo Nastja. Lej, deva se tako zmeni, da če bo res kriza, no, pa če ne boš pogrešala, lahko mi da prideva z Matejom. Follow up let, pa preletiva seni 9 urc, pa se tam aprova. Ja. Ko mi čakam. Tato pa zdaj se mi ni zdelo nek pristojno dogovor. Ampak okej, okay, torej, drugo. Zdaj ti kar lahko začneva delati. Ja, se jaz delam, jaz sem to že namazal. Zdaj bo na vsak košček dava gor mrmelado ali pa namaz. Uh-huh. Zdaj, že se tako radi imate. Meni se zdi, da je fajn, da pač mal več damo tega gor, lahko damo pa tudi pač mal manj. Ampak daj mi zdaj mrmelado. Ja, boljš bi bilo, da bi razrezala tako dvakrat, pa pol bolj kvadrat naredila. Ampak sem bila tako zmedena za to Ameriko, da sem naredila pravo. Ja, veste, to je... Podate pa v bistvu dve ali pa eno žličko, jaz sem dala malo več, ker se mi zdaj boljš, da je malo bolj mrmeladno. In potem v bistvu ta sam skupaj zvijete na eno koncu. Evo, takole. In je pol to. In pol ta spodn del, s katerim zavijete, ga date na... Kaj? B
bistvu je proces zelo podoben, kot če se vaš otrok pokaka in morate pač plenico zapiti. Silim, era kaj sem da začeli delati, kar, kar če, če boš tu, bo sam neumnosti govoril. V glavnem... Jaz sem ful zabavna. Jaz mislim, da mene gledalci obožujejo in so se bili, kar so se subscribali na kanalu, nekaj še niso subscribali. Evo, kaj dve žličke namaza, lepo ja. Skupaj zapremo. Ja. Ti si pa naredi, krozem si pa se tukaj vde, pa naredi si z na čokoladnim namazom. Evo. Takle, da še čokoladni namaz gor, zaviješ skupaj. Ja, ampak zakaj sem pa to obliko naredila četak in jih pa... Zaradi tega, ker si govoril, pa nisem razmišljala znam in sem naredila napačno obliko za to, Filip. Zdaj, zdaj poslušal, pa se očil, pa pa sač neke druge stvari. To je moja najljubša epizoda, to pa še jaz delil na socialnih omrežjih. To je pa izjemno. V glavnem, ja, skupaj date potem ta spodnji del, vedno date v pekač navzdol, ne? Fajn je, da malo mažete z maslom ali pa z oljčkom, glih to, da se ne primajo skupaj ti naši buhtlički. Evo. In potem v bistvu naložite vseh 12, enega zraven drugega in date peč, fajn, da pečico prežgete na 180 stopin in pol se peče tam, v bistvu, da se, koliko je pečica močna, ampak tam 30 do 40 minut, nekaj, bolj 40 minut, da so, vidite, da so pečeni, ko se lepo zgori fajn zapečejo, zdaj to bi še pač mogoče opozorila, ne. Če imate kako tako pečko, da ful zgori zažge, je fajn, da date čez alufolijo, da niso potem na vrhu buhtlički zažgani. Kaj si zdaj ti naredil? Nisem ti spremljala. Se ne vem, če hočem vedeti. Tole, a sem, tako si predstavila? Ja, sem tako fajn skupaj dej. Aha, ok. Okay? Zdaj ga daš. Ja, in zdaj ga bo vam ide malo še premazala. Z maslom glih tok, da se ne bodo primili skupaj. In ga damo notri. Pa pedilaka še kakšno vprašanje bo stavil. Imam eno še res vprašanje na stavu. No, dej, postavl. Zanima me, zdaj neko imaš čas delati neko refleksijo, pa joj, pa gremo v Ameriko, pa mojega dragega Filipa in sina Mateja ne bom videla, ne? Ja. Recimo, kako pa si zadovoljna recimo z mano? Zdaj spet, če neko evalvacijo narediva že dolg časa in nismo, ne? Z mojo, ne vem, vlogo, doprinosu. Ne, tako, ne? Bi dopol grdil zgoj. Opa. Kar tako pusti, ko se bil. Ja, tako? Ja. In kaj zdaj? Namaš, tako ima raztegnuto namaš. Veš, kaj je tudi tvoj grd vzgori, moji so pravi. Ja. Ali pa si jih daš tako lahko tudi skupaj, pa si narediš kroglico, pa pol daš tako mogoče boljše, ti bo lažje. Vidiš, danes so vzgori lepi. Zato, ko si jih napačno razrezal. Kroglico zviješ. Kdaj? Zdaj le, točno zdaj le. Kaj je kroglico? A veš? Tako le. Zmesiš. Ok. Pa daš pol... A ja, ja, tako ba reč, tako. No in kakšno ceno bi dobil? Od kog do kog? Lej, dejstvo, da se to vprašala, ni dober znak, ne? Ja. Ker tudi gor bi mogel biti maksimalno. Sem pa dala preč, ne bi nalazi. Ja. Mislim, da so današnje vprašanje za Nastjo, ki je rahlo raztreščena zaradi svojega odhoda v Ameriko. Moti me, da preveč govoriš in jaz se zdaj, da če naredim, naredi te tele, prosim, ko mu zelo živčna postala. Pa ne sprašuj neumno vprašanje, ko pa ne naredim vredo tudi tele stvari in potem sem živčna. Jasno? Jaz bom govorila, ti pa bod tiho pa deli. A si že naredil kakega? Kaj delaš? A lahko odgovorim? Ne. Deli, naredi, no, Filip. Evo, namažemo z maslom. Lepo kol malo. Tako, tudi z oljem je bistveno lažje namazati. Kaj bo tekoče, ampak vse. Kaj delaš, no? Pa di naredi tudi kaj. Jaz sem 10 naredila, pa boš ti enega naredil, dej naredi, prosim, no. Zdaj me že malo bolj skrbi, kaj boš sam z otrokom. Ker ne vem, če bo to otrok, kjer za jez dobil. Bog. Ne, sej, pusmo. Pusmo. Evo, takle, potem, kar je še pretekle pomembno, velika ti vprašanje, če je treba potem tele buhljučke še enkrat vzhajati, ko jih damo v pekač.
Zato, jaz jih ne. Lahko jih pustite še enih 15 minut do 30 minut, da še malo vzhajajo v pekaču, ni pa to obvezno. Namazati ga moraš z maslom. O, nas je, tako je bil lep. Tako je bil lep, vse je šlo v redu. Kako pa zdaj to namazala? Ja, kako bomo namazala? Jaz ga bom nekaj hitro noga naredila, predolgo. Ne, sej, drugače mislim, da gledalci v teh diskusijah pa v tej najni enosmerni dinamiki se zelo boš počutil. Pa... Le, kaj se zdaj naredila? Ne, ne. Ne, vse je v redu. V bistvu je bilo bolj, da se to ne bi bilo. Ja, ampak... Ker greš v Ameriko, pa nekdo mora biti doma, ne? Tako... Ne, mislim v epizodi, a ne? Ja, to pa mislim, da se gledalci ne strinjajo, ker pol ne bi bila vesela žlica, ampak bi bila dolgočasna žlica. To je res, ja. In, tako se lahko vse smijijo. Ja. To je res. Ajde. Mislim, ti... A si že? Ne. No, dej. Ker delam, bolj sem se fokusiral na samo... Ja, takle skupaj fajn damo. Namažimo. Tale je super lep. Malo z maslom. Še malo spodi. Odlično. Smo? Si končal? Ne. Odej. Kje ba, so te moje čokoladne? Ja, ti delaš čokoladne, sem jaz. Ja, sem kako vedela, kjer je čokolada. Ja, ne boš vedel. Mislim, se v spodi vidi, no. Ja, dobro. Koliko pa rabite mrmelade pa, ali pa namaza za teh 12 kosov, pa težko rečem, kaj čisto visno, koliko festi bote napravljati. Ampak pač težava je, da če jih preveč namažete, potem eksplodirajo tako kot prej Nasti. S čem jih pa namažem, Nasti? Z maslom. A boš ti lahko mi zdaj to namažem? Ja, zdaj še ti hitro unga nared. Kjerga unga? Ja, Kjerga? Unga. Še samo unga. Evo, takole. Lahko jih pa malo skupaj stisnete, če imate premalo prostora. Evo, super, še tega namažem. Takole. In gremo pečko z njimi za... 30 do 40 minut, oziroma bolj 40, sem se bote videli. Jaz sem dala neče alufolije čez, katera je naša pečka fajn zapeče in vzgori preč močna. On je kar ventilacijski način sem dala. Ne bom neče komentirala, po vrhu, pa zdaj tak, lahko jih neče namažete po vrhu, lahko jih malo z maslom namažete, lahko jih tudi z jajčko namažete po samem... Jaz malo za... Jaz imam kar malo z maslom. Ka? Lahko nekaj bojem. No dej. Ne, za gledalce imam eno vprašanje. In sicer, pač, ker ste bili v šoli, če ste hodili v šolo, če ste kdaj dobili... podpis razrednika, opomin razrednika, ukora ali pa kaj podobnega. Ja, jaz sem. A res? Ja. Ko sem imela... Ne, pravične ure. Ko sem več klepetala. Ja, to si znala predstaviti. Pa grozila se sošolcem. Pa enkrat sem imela preveč neopravičenih, ko sem pač vedno pozvala isto opravičilo prinesti. Ki si ga sama napisala, verjetno. Ja, mama mi je rekla, da se lahko sama pišem, pa podpišem. Ja. Tudi, da sem imela dovoljenje, da si sama pišem. Ne to početi doma, tako ja. Sami, ni to za vzor, ampak... Ne, sem vedela tako dogovor. Ne, res lahko vprašaš. Prav. No, dej. Ja, evo ga. A si? Ja, krasno. Evo. No, in zakaj vas to sprašujem, ker glede na Nastine poglede, med to današnjo epizodo, mislim, da bom jaz bil potem poklican v samo režijo oddaje in da bom potem dobil upor pred izključitvi, mogoče celo izključitev, tako da če se danes zadnjič vidimo, vedite, da Filip ima vas rad. Evo, takle so. Buhtlički naredi, lahko jih pustimo še par minut vzhajati, jaz jih ne bom, gremo z njimi kar direkt v pečico. Buhtlički so pečeni, mi da sva jih dala že iz pečice. Potem je ful fajn, če hočete jih tako malo lepo prezentirati, jih lahko date, obrnete pekače, date iz pekača neko deskico, tako smo naredila mi dva, malo sem jih posula še z sladkorjem v prahu in to je to. Enako postrežite v bistvu kar takle cele na mizo, zato ko se celite zelovili, se ful lepo trgajo, en po eden ven, lahko pa enega po enega, ampak se mi zdaj takle bolj zgleda, ne? Ja. A bomo probala zdaj? Ja. A čekaj, ti si rekel, da boš čokoladnega, ne? Da. Zdaj, da vidim, kjer je. Ne, tako najlepo se otrguje. Tale je z mrmeladom. Razumem. Srečno. Kaj? Višči si zdaj. Ja, pa jej, mora oceniti. Na koncu vsake vdaje podava oceno. Sam hočem ti najde čokoladnega. Tale, če ne, sam je še ful vroče, ful pazi. Ja, kako bo.
Ne, ne tako zagrizen bučka. Ja, pa dej, no pa. Neko se boš opekul, pa boš imel upekline, bo trgi si. V trgi si. Če sem nad 20 starih. Zdaj, če boš čokoladi na mas zagrizno, se boš tako opekul. Kruh je dobro. Zelo dobro. Spominja na en tak izboljšan krof. Ne odcvrt krof. Ne odcvrt krof. Ne, vidi je pa noter. Recimo. Pokažem. No, in kako bi da? Mislim, jaz sem to že načama jedel, ker si tako večkrat pripravljam sam. In meni, tudi se moja za 10 tole danska se bo skupaj naredila, pa recimo, da je za 9. Ja. Prej sem se pogovarjala, nisem bila fokusirana. Ja, ne, res, lahko je bila lepša oblika. Ja. Ker smo se pogovarjala in nisem razrezala, tako bi mogla. Zato si očitam. Ne, ampak to je res dobro. Zato devetka. To je res dobro. In priporočam, zato tudi vi skuhate, naredite, spečete. Spečete v spodje recept. Spodje recept. Če želite več takih receptov in mojih humornih vložkov, vabljeni, da se subskrajbete na ta YouTube kanal. Se vidimo spet v kratkem, ne? V kratkem. Če bo ta ameriška stvar sploh. Mislim, če bomo nekako spurali. Držite se. Čau. Evo, čau.